Pozdravljeni, moje drage, pozdravljeni, moje dragi. Kako danes sledite svojemu sjaju, sledite svojemu srcu, delate še več tega, kar vas res veseli. Danes je vaš dan, da res zacvetete, da ste povezani s svojo naravo, da ste povezani s svojim notranjim bitjem, ker taki, kot ste, ste že zdaj čudoviti. Samo povežite se s svojim srcem, povežite se s svojo naravo, povežite se s svojim mirom in občutite to notranjo rado, zadovoljstvo, srečo, mir, lepoto in jo potem izražajte bolj in bolj od znotraj navzven. Čudoviti in res izjemni ste že točno taki, kot ste zdaj v tem trenutku. Zdaj pa to zaživite, zdaj si še dovolite biti bolj izpolnjeni. In res, ko ste v centru, ko ste pri sebi, ste točno videli odgovore za sebe. Zdaj pa si jih priznajte, zdaj pa jih živite, zdaj pa bodite ta radost. In res povežite se svojo naravo. Naj še bolj zasije skozi vas, tako kot sonce sije skozi ta čudovita drevesa zdaj. In res zaupajte svojemu srcu, ker ko si zaupate, takrat komaj zares živite in pojdite čim več naravo. Tam najdem jaz svoj mir in upam, da imate vi svoj prostor, svoj kraj, kjer ga najdete. Ampak najbolj pomembno pa je, da najdem ta mir v srcu, da najdem to ljubezen v srcu, da sem iskrenost, da sem radost. In komaj, ko imam to v srcu, komaj, ko prevzamem odgovornost za svoje življenje, lahko to potem delim naprej. Ampak ne s tem, da pridigam, ampak s tem, da to živim. Ste v svojem srcu, ste v svojem centru. Danes je važno, da se še malo bolj povežete. Slišite to lepo čudovito naravo okoli mene. Ta narava je znotraj vas. In to je vaša moč, da ste res povezani s svojim srcem. Da res ustvarjate čarobnost in da jo živite. Da postaja bolj in bolj oprijemljiva za vas. Da ste bolj in bolj v centru tega, kdo ste. Zares, izražajte to lepote, izražajte to notranjo celovitost, izražajte to pestrost, izražajte svojo notranjo naravo. Vi ste del narave, narava se želi izraziti skozi vas. Zdaj pa je to dovolite, radostno radostite, cvetite, bodite srečni, izbirajte srečo malo bolj in bolj in bolj danes, zdaj v tem trenutku. To, da smo v našem centru, to, da smo v našem srcu, to je naša moč. Dobrosrčnost je naša moč. In to, da poslušamo svoje srce, to je naša moč. Zdaj se pa povežemo s to močjo. Močni ustvarjalci smo, močne kreatorke smo, močni kreatori smo. Skupaj so ustvarjamo čudovit, lep, izjemen planet. S tem, ko sledimo svojemu srcu, da je to naš glavni kompas, s tem komaj zares živimo. To je naš prispevek k temu vesolju, k tej čudoviti naši zemlji, tako dvigujemo svojo vibracijo, da smo bolj in bolj v polnosti in pristnosti, v srčnosti. Res prisluhnimo svoji notranji naravi, tako kot svetlica ve, kdaj se razcveti, tako tudi ti veš, kdaj je pravi čas za tebe, da se razcvetiš, da se odpreš, da si res v srcu in v centru. Ljubezen se želi pretakati skozi tebe. Radost se želi pretakati skozi tebe. Zdaj pa je to dovolj. Tu si zato, da bi cvetela, da bi cvetel, da bi vi vsi cveteli. Da bi izražali to unikatnost, da bi izražali to lepoto in srčno vse bolj navzven. Bodimo danes pogumni. In še malo bolj zacvetimo. Ti veš za sebe, kdaj je tvoj čas in ko si v srcu, točno poznaš svoje odgovore za vse. In poišči vedno bolj in bolj v srcu. To je naša resnična in pristna moč.
Danes si dovolj, da si to, kdo si v polnosti in pristnosti. Danes si dovolj zasijati. Danes bodi luč in svetloba in ljubezen, ki jo že imaš v sebi. Tu si zato, da bi cvetela. Tu si zato, da bi cvetel. Tu smo zato, da bi uživali življenje. Zdaj pa si to dovoljeno. In s tem, ko smo prisni, s tem smo največji doprinos našemu lepemu čudovitemu planetu Zemlje. Dovolji si biti to, kdo si. To je tvoja resnica, to je tvoja radost. Sledi svojemu srcu, sledi svojemu sijaju, kot bi rekel Joseph Campbell, delaj še več tega, kaj te res veseli in vedno. Vračaj se v svoje srce, vračaj se v svoj center in izražaj to notranjo lepoto še bolj na vse. Naj postaja tvoja duša še bolj in bolj utepljiva. Jaz tako živam v tej naravi okoli mene. Zdaj škropi čisto rahel dežek na mene in to je tako dobro čutiti na koži. Tak lepe, te drobne pikice, te drobne kapljice. Hkrati pa skozi oblake sije malo sonca in slišite vse te ptice v ozadju. Slišite ta mir, ko ste res v srcu, ko ste res povezani sami sabo, potem zares komaj živite, potem res občutite to notranjo radost, ta notranji mir, to notranjo lepoto, da sijete, da ste, da ste v polnosti in pristnosti, zavestni in da usmerjate svojo energijo v to, kar se občuti dobro. 80% naših misli poprečijo je negativnih. Kaj če bi jih usmerili danes več v pozitivno? Kaj če bi bili malo bolj povezani s svojim srcem? Kaj če bi še malo bolj se veselili? Kaj če bi se še malo bolj radostili? Kaj če bi usmerjali svojo pozornost na to, kaj pa si res želimo? Tu smo zato, da bi sijali, tu smo zato, da bi bili povezani s svojo notranjo modrostjo. Tu smo zato, da bi v polnosti sploh živeli in bili to, kdo smo. In ko smo v centru, ko smo v srcu, takrat, ko maj zares živimo, takrat, ko maj zares smo to, kdo smo. In takrat res smo v miru, smo v centru in poslušamo svoje odgovore. In nam je znano. In ko ustvarimo v sebi to mirno gladino, oziroma ne glede, kaj se dogaja na gladini, imamo v sebi to globino, to modrost, to notranjo radost, ki se želi pretakati skozi nas. Povežimo se z našo dobrobitjo, povežimo se z našo lepoto, z ljubeznjo, ne rabimo se spreminjati, samo dopuščamo, da se ljubezen bolj in bolj pretaka skozi nas. Čudovite smo že točno taki, kot smo zdaj danes v tem trenutku. In zdaj pa zasimo, zdaj pa res bodimo v polnosti in pristnosti to, kdo smo, da imamo v sebi zasidran ta notranji mir, to ljubezen, to dobrobit, ki se želi bolj in bolj izražati skozi nas, da se res lahko pretaka v polnosti tega in da lahko si dovolimo, da zacvetamo v vse svoje lepote. Lep čudovit dan, sledite svojemu sijaju in res povežite se z notranjo z naravo in res še bolj čutite to radost v sebi, ki je vedno prisotna. Samo dovolite ji, da sije skozi vas bolj in bolj in bolj. In seveda prisluhnite svojemu srcu, delajte še več tega, kar vas res veseli in sledite svojemu srcu. Lep čudovit izjemen dan. Adijo, čau.